Ja, smo ostali nekje v srednji šoli, ne? Ja, ne vem, pojma nimam, to ti veš. Tam, ker to navezujem, tako nekako, če, če nijamo, kaj se meni, potem se menilo vse, o tom, kjer se šola, kjer se delala in tako prej. Srednja šola, ne? Prva gimnazija, da to, ne? Druga, druga. Druga gimnazija. Aha, druga gimnazija. Vlasi šolka z kom že, z Igorjem, ne? Da, ne, z Predinom. S Predinom, z Zoranom Predinom. Ja, z Zoranom so blava, ja, mi da so blava prvem, v osnovni šoli so bila paralelka, v srednji šoli sva bila pa prav sošolca, tako, ja. A ja? Ja, na gimnaziji? Ja, v gimnaziji, ja. V gimnaziji je bil takrat, no, mislim, takrat še ni bilo Lenčiče. Ne, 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 takrat ne, ni bil še Lenčič ravnatelj, ne, mi smo še imeli, smo še, predno je Lenčič postal ravnatelj, smo še imeli srečo, da smo bili šolani v, na gimnaziji, predno so oni te reforme vpeljali, ja. Takrat še ni bilo žurk v avli gimnazije, ne, to je naslednja generacija. Ne, ne, žurke so pa že bile, žurke so pa že bile, kako bi rekla, ampak to so bile te žurke, ki so bile bolj povezane s tem, bi rekla, recimo s kakimi posebnimi stvarmi, kot so bili novo leto ali kaj podobnega, ne. Drugače pa, kako bi rekla, ja, ni pa bilo to na ta način, kot je potem kasneje postalo, res je, ja. Ja. V srednji šoli si ti že, se, naprimer, sodelovala v glasilo? Glasilo sem že sodelovala, seveda sem sodelovala, tako kot smo takrat vsi sodelovali, vsi smo nekaj pisali, vsi smo kake pesmi pisali, a ne, tako kot je pač običajno za srednjo šolo. ja, tako ja, tako ja, ja, takrat sem pač, ampak mislila sem pa jaz takrat v resnici, da bom kako, mislim, da bom recimo matematiko študirala, ne, čist nekaj drugega od tega, kar sem potem študirala, ja. Matematiko? Ja, ja, seveda, matematiko, meni je matematika bila vedno draga in mi je še vedno draga. In pač jaz imam to logiko, da mislim, da nihče tudi ne bi smel študirati družboslovja, ki ni dober v matematiki, ker matematika te nauči miselne discipline. Bravo, ne? Bravo. In je pač stanje stvari tako, da v družboslovju se mi zdi, da je miselne discipline dosti krat zelo malo. Ne? Ljudje jo pravzaprav radi pozabijo neko stvar, ki jih moti, ne, in potem radi pozabijo, ali pa jim je neugodna. To pa v matematiki ne moreš, ne? Tudi tista spremenljivka, ki te moti in ti gre na živce, jo moraš resno obravnavati. Nekateri pravijo, da je matematika višek filozofije, najvišja stopna filozofije. Ne? To je zdaj pač odvisno od tega, katerim, z katerega koli zornega kota gledamo, zdaj pač tudi vprašanje je, kaj je cilj filozofije oziroma kaj si misliš, da naj bi počela. Ampak v glavnem, pač meni se predvsem zdi matematika pomembna kot vaja v discipliniranju mišljenja. Ne? To se pravi, da pač mora stvari pelati od začetka do konca, ne spuščati nekih posledic, ki ti niso ugodne, recimo, ali pa nekih ugotovitev, ki ti niso všeč, ne. Kar se mi pa zdi, da se v družboslovju pogosto dogaja, ne, da se pač spuščajo neke ugotovitve ali pa predpostavke, ki ti niso všeč in se dela zraven kot, da jih sploh ni, kar pa seveda ni ravno ustrezno, ne, tudi družboslovju je treba imeti, če hočete razumeti karkoli v družbi, morate imeti, bi rekla, konsistentno mišljenje, ne. Recimo to pač mene to na nek način močno spominja na to, kar se pač v Sloveniji zdaj dogaja. Recimo imamo tone in tone družboslovcev, ki pa sploh v resnici ne razumejo, kje Slovenija danes je. Ne? Torej ne razumejo, da ne moremo ponoviti zahodnega razvoja, ne razumejo, da nikoli se ne bomo pretvorili v kako zahodno razvito kapitalistično družbo, ne razumejo tega, da smo mi, kak bi rekla, se zdaj pretvarjamo v nek nov tip kolonije, oziroma smo to že, a ne. In to je pač posledica tega, kar jaz vidim, da pač se ne misli konsistentno, ne, oziroma da ni discipline v mišljenju, se mi zdi, a ne. Ampak, če smo že ja, tu, ja, vse bomo ja, šla ja, nazaj na, ja, na lokalno okolje, ampak kaj pa je pravzaprav rešitev? Ti si tudi en izmed tistih, ki pač, ne, ne, sej, ki pač dosti sociologov se s tabo ne bi strinjal, ker nima radi matematika, to je res. Ja, ampak, zveda, ja, ti si tudi en izmed tistih, ki v bistvu kritizirajo, zapravo rešitve pa rešitve. Ne, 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 ni res. Jaz imam, ko sem zdaj ravno kar, ko je šla tale moja knjiga Zablode postsocializma, ne, jaz sem zelo natančno, to so mi tudi uredniki rekli, da pač naj vendar povem, kaj so možne rešitve. Jaz sem seveda povedala, kaj so možne rešitve. Pač po matematični logiki so možne rešitve naslednje. Prvič, da še naprej počnemo to, kar počnemo, torej, da ne razumemo situacije, v kateri smo, da ne razumemo, kaj se nam dejansko dogaja in mislimo, da bomo še z nekaterimi reformami in ukrepi potem prišli ven iz krize in ponovili zahodni razvoj. Zdaj seveda ta logika vodi v beg možganov, beg kapitala, beg dela in tako naprej, kar vemo, da se nam danes dogaja, to zdaj že končno vsi razumejo. Pred 10 leti, ko sem to govorila, da se bo zgodilo, nekako niso hteli razumeti.
In zdaj ta zadeva potem seveda pomeni, da bomo pač končali kot družba v situaciji, ki jo že poznamo od družb, ki so seveda, bi rekla, postkolonialne perifernih območjih. A ne? Ta prihodnost se imenuje revščina, ne? Krajšanje življenjske dobe in tako naprej. A ne? Zdaj, druga možnost je, zdaj seveda, in to je ključno, ne, izstopiti iz pozicije neokolonije, to, kar jaz pravim, da so posocialistične države prišle v nek nov tip kolonialne odvisnosti od centrov moči in to so neokolonije. Zdaj, tu se pravi, to izstop iz te pozicije pa pomeni seveda izstop iz EU-ja, recimo, to je ena možnost. Ne. Zdaj, ta seveda možnost je, verjetno večina Slovencev je naj bi podprla, si mislim, zato ker bi trenutno na kratki rok pomenila radikalno poslabšanje njihovega življenja. Čeprav bi seveda že na srednji rok in na dolgi rok pomenila izboljšanje, ne, za slovensko družbo, ker tak bi pač bilo delo, ko bi morali mi zagnati samo preživetveno ekonomijo, bi naenkrat bilo dovolj dela za vse, a ne? In seveda tudi za otroke bi bilo delo. Ne? Zdaj, tretja seveda možnost je pa, da čakamo, ne? Da se bo pač nekaj na globalni ravni zgodilo, se pravi, da se bo kapitalizem moral redefinirati in s tem, ko se bo redefiniral, se bo redefinirala tudi pozicija Slovenije. Ne? Pač to so po mojem edine tri možnosti, ki so za Slovenijo danes na voljo. Ne? Je pa, jaz pa razumem, da ljudje tega nočejo videti, ker nobena ni ravno, ne, bi rekla, zelo optimistična. In pač, potem pač v vsakem primeru bi bilo potrebno začeti delati. Seveda, v vsakem primeru bi bilo potreba, predvsem bi bilo pa potreba najprej razumeti, kje sploh smo. Ne? Se pravi, ta ideja, kak bi rekla, samo še 3 leta nas ločijo do tega, da bomo končno postali zahodnoevropska razvita država, Švica. Kar nam pač govorijo že od osamosvojitve, seveda nima nobene osnove. Nobena država, ki ni bila razvita kapitalistična država, recimo ob začetku 20. stoletja, se ni prelevila v to državo nikoli kasneje. Zaradi tega, ker gre seveda za vprašanje delitve profitov na globalni ravni. Ne? Zdaj tiste države, ki imajo moč in tiste multinacionalke, ki imajo moč, ne bodo pripustile k temu profitu nobene države nove. Ne? Kvečemu vidimo, da se zdaj v resnici dostop manjša, se pravi nerevščina, oziroma kolonialne strategije se iz recimo Afrike in neevropskega sveta zdaj selijo v Evropo. Se vidimo Grčijo, vidimo Irsko, vidimo, ne, Španijo, vidimo Portugalsko, se pravi Italijo. Vidimo, da pravzaprav tiste države, ki so v striktnem centru kapitalizma, to so, se pravi, ne, jasno, Nemčija, pa potem seveda ZDA multinacionalke, ker pravzaprav države danes niso več ključni subjekti sploh, ne, ti politični, niti ekonomski, a ne. One v resnici vedno bolj koncentrirajo bogatstvo in moč v svojih rokah, ne vedno manj. Ne? Tako da pač mi moramo razumeti, da Evropska unija ni bila nikoli nekak projekt, kjer bi naj bilo namenjeno vsem ljudem, da jim bo, vsem državam, ki so priključene, da jim bo boljše. Ne? Mislim, Evropska unija je kot projekt v resnici, jaz temu rečem, to je projekt, ki ga jaz imenujem Združene države Nemčije. Ne? Pač nemški kapital je imel že celo stoletje v resnici intenco podrediti Evropo nemškim kapitalskim interesom. Zdaj jim to s Hitlerjem ni uspelo, z Evropsko unijo in pa je. Ne? In v resnici je stvar taka, da seveda recimo Britanci, ki so razumeli formulo, ne, niso dovolili, ne, tega, oni so ohranili recimo lastno valuto, ohranili so visoko stopnjo avtonomije in ko sem to recimo razlagala svojim Erasmus študentom letos v Ljubljani, imam eno Britanko, ona je absolutno razumela, ne, o čem govorim. Sem rekla, ne, namreč, seveda Britanci tega niso kupili. Zakaj? Zato, ker so poznali formulo. Zakaj? Zato, ker so jo oni izumili, ne, in so jo oni dejansko s to formulo so uničili Indijo in tako naprej, ne. Tako da v resnici, seveda, to, kar se zdaj dogaja, ni kakšno širjenje, bi rekla, blagostanja, ne, v evropske države, ampak nasprotno, ne. V resnici gre za to, da države razen tiste, ki so v strogem centru, tonejo v revščino. Ne? In ta iluzija, da zdaj bo v Evropski uniji vsem boljša, kaj podobnega, seveda ta iluzija ne ima nobene zveze s tem, kaj se v resnici dogaja. In zdaj, dokaj v Sloveniji ne bomo razumeli, kaj se nam v resnici dogaja. Ne? Da smo torej mi pač bili v Evropsko unijo priključeni zato, da ima Nemčija in še par multinacional kot tega koristi. Ne pa, da imamo mi koristi, a ne? Tako dolgo ne moramo nič narediti. Ne? In zdaj se vrnemo na to tvoje vprašanje, da je treba nekaj narediti, seveda je treba, ampak mislim, da zdaj, če gledam teh 25 let osamosvojitve, mislim, eno bolj, najbolj ponesrečenih obdobij slovenske zgodovine, ne, pač, ne,
Mi smo bili tako strok, mogoče ni treba. Ja, seveda, točno tako strok je treba biti. Ne, najbolj po nesrečenih obdobje, eno najbolj gotovo po nesrečenih obdobjih slovenske zgodovine, to se bo videlo tudi z perspektive 100 let nazaj. Namreč, jaz gledam to z tega zornega kota destrukcije družbe in družbenega, ne, v tem smislu. Mislim, mene ideologija trenutno ne zanima, ne. Mislim, in tudi seveda socializem niti slučajno ne bil tako ponesrečeno obdobje, ne. Če primerjava, kaj se je v 20-ih letih od 45. do 65. od 55. do 75. zgodila, koliko se je industrializirala družba, koliko je bilo novih delovnih mest, koliko je bilo dviga BDP-ja in tako naprej. In primerjava to zdaj s temi 25 leti, ne, vidiva, da seveda gre za obraten trend, milo rečeno, ne. Tako da seveda, tu je treba pač biti, treba povedati, zakaj gre dejansko, a ne? In pač, če se vrneva na to, kaj je za storiti, dokler ne razumemo, kaj se nam dogaja, ne moramo nič storiti. Tako da pač jaz mislim, da smo v zadnjih 25 letih premalo razumeli in preveč delali v resnici, ne? Mogoče se je treba ustaviti, malo premisliti, kaj se nam dogaja in potem šele narediti pravo stvar. A nisi tudi mogoče malce nesodobna, da? Kako je industrializacija bila, sodaj bila industrializacija, ker je bil čas industrializacija in pa industrije, težka industrije, to seveda ni res, takrat, tistih leti. Sedaj pa je čas digitalne ekonomije. Ne? To seveda ni res, gre za to. Zdaj so čez druge ekonomije. Samo pri nas nobena ekonomija ne deluje, ker smo kolonija in tudi ne bo delovala, ne? Vse ne gre zdaj za to. A ni to mogoče zaradi splošno veljavnega razmišljanja, zaradi kulture organizacije, mediteranske kulture organizacije, ki jo imamo? Ne moreš to zdaj na neko mediteransko kulturo organizacije, bi rekla. Preprosto, to je en izved stereotipov, da so Slovenci pridni, delovni, šparovni, kultivirani, kulturni. Jaz o tem zelo natančno, zdaj, če bi ti pač prebral zablode postsocializma, bi videl, da zelo natančno jaz analiziram, da te stereotipe oziroma prikažem, da Slovenci niso to, ampak so nekaj drugega, a ne? Pravzaprav velike lenuhi. No, hočem reči, to zdaj gre, mislim, oni pač so družba, ki je vse tisoč let bila tukaj dominantna, tako tisto, kar v antropologiji poznamo kot domačijski produkcijski način. To pomeni, da se družba organizira v majhne preživetvene socialne enote, ki jim je cilj preživetje, ne pa dobiček. In zdaj preživetje je seveda stvar kolektiva, ne posameznika. To se pravi, to je kolektiven projekt, vsi vejo, da sam ne moreš preživeti. In potem se ta pač recimo domačijska enota, ki je pri nas bila v resnici tudi domačija, ker se je šlo za kmete, a ne, se organizira vse svoje resurse, organizira delo, zemljo in vse resurse tako, da skuša poskrbeti za preživetje svojih članov, ne. In to z vsemi sredstvi. Tako da tukaj seveda, kar se morale in ostalih zadev tiče, niso Slovenci malenkostni, ko gre za preživetje, nikoli bili in nikoli še zelo dolgo ne bodo. Ne? Hkrati pa seveda so pri tem uspeli, a ne? V ekstremno težkih razmerah v zgodovini vemo. Večina zgodovine v domačijskem produkcijskem načinu dobiček ni cilj in zato, ker ni cilj, se dela recimo 4 do 5 ur, zato se pod ekonomskimi standardi kapitalskimi izrablja resurse in zemljo, ampak to ni nič narobe. Mi živimo v zahodni družbi, ne? Oziroma živimo na... Mi živimo kot periferija kapitalizma, živimo, ne? Danes je kapitalizem globalni sistem in seveda zdaj znotraj tega sistema prihaja do velikega razkoraka med temi, kaj je slovenski kulturni in socialni kapital in zahodnim tipom kapitalizma. No, to je tudi ena od mojih tez v knjigi, da seveda je ideja, da bi lahko mi ponovili zahodni kapitalizem popolnoma nesmiselna, ker nimamo ne človeških, ne psiholoških, ne kulturnih in ne socialnih pogojev za to. Ja, pa lahko tisto, bi na lahko... drugačen način se vklopili. Ne? Lahko bi imeli svoj tip kapitalizma, ki bi bil recimo zelo podoben japonskemu, a ne? Ker japonski je kolektivističen, recimo, a ne? Ja, to sem jaz Demoško povedala, mislim, kakih 15 let nazaj. Ampak to svoj kopira... tip kapitalizma, kot si rekel. Zdaj v tem smislu verjetno je to pač edina opcija, no, čeprav jaz upam, da ni edina, a ne? Ker pač kapitalizem je destruktivn pač družbeni ustroj,
In je destruktivno socialno, destruktivno je psihološko in destruktivno je za okolje. Ampak v katerem tako bi da... eni stremili k dobičku? Eni subjekti, eni posamezniki? Ja, vse to je problem kapitalizma, ker pač kapitalizem stremi k dobičku, cilj mu je dobiček in pri tem uničuje vse druge resurse, ne, človeške, socialne in naravne. Ni nujno, in zato je nujno, ne moreš drugače profita večati, to tako vemo, da to ni sploh druge možnosti. A ne? In zato pač je ta tretja možnost, kot smo rekli, da recimo tukaj tudi Varoufakis recimo govori, a ne, da je treba, pač ker levica danes nima alternativnega družbenega ustroja, ne, ker pač ga recimo nima, oziroma teoretično ga ima, v praksi ga pa nima, je treba pač obstoječ kapitalizem reformirati tako, da ne bo ta socialna cena previsoka, to tudi Piketty pravi, ne? Ampak dejstvo je, da to so utopični konstrukti preprosto zaradi tega, ker to zahteva, da tisti, ki imajo moč in profit, se temu odrečejo. Ne? In zdaj zaenkrat nismo videli v zgodovini niti enega primera, da bi se kdaj to zgodilo. Tisti, ki imajo moč in denar, se odrečejo moč in denarju samo, če jih to prisilite. To pa zahteva seveda močne sindikate, močno delovsko gibanje in tako naprej, a ne, ki ga danes nimamo. Tako da seveda govoriti o tem, da je kakšen socialni kapitalizem mogoč, to je popolna utvara. Kapitalizem je socialen, dokler mu to veča profit. Ko mu ne veča profita, neha biti socialen. In ker mu seveda to ne veča profit, je zdaj prišel v neko izrazito destruktivno fazo. Ta faza je destruktivna za naravno okolje, je destruktivna za družbe, ker moramo vedeti, da to, da se veča profit zelo malemu številu ekonomskih subjektov v svetu, je dejansko do danes že razrušilo oziroma uničilo vse polovico svetovnih družb, kar seveda ni mala cena. In seveda tudi človeško je, kako bi rekla, ta cena velika za večino prebivalcev tega sveta, danes to pomeni revščino, in to je tisto vsakodnevno revščino, kjer se morate boriti za kos kruha, krajšanje življenjske dobe, umiranje za boleznimi, ki so rutinsko ozdravljive na zahodu in tako naprej. In to je tista prihodnost, ki je Sloveniji namenjena, ne ta druga. Ne? No, potem ne? V bistvu trdiš, da smo neuspešna družba, neuspešna država. To tako ali tako. Mislim, država od osamosovitve dalje je popoln fiasko, to tako vemo. In tudi družbeno ustroje je popoln fiasko. To zdaj ugotavljajo tudi tisti, ki so ga, bi rekla, uveljavili in zagovarjali, recimo Bučar. Ne? Se to je popolnoma jasno. Je to mogoče zaradi tega, ker nimamo dovolj dovoljšnjega števila sposobnih posameznikov, ki je v bistvu dobri vodje, ne, dobri voditelji. Ne, sploh ne zaradi tega. Tu gre zaradi tega, da smo upeljali družben ustroj, ki, kako bi rekla, je v nasprotju s tistim, kar mi smo. Ne? Mi ne moramo imeti zahodnega kapitalizma, ker nimamo niti kulturnih, niti socialnih, niti psiholoških, zgodovinskih pogojev za to. Mi bi morali imeti... Če imamo odgovornega posameznika, nima čist zveze s tem? Seveda ima zvezo, zaradi tega, ker kaj pomeni biti, bi rekla, odgovorn posameznik je vprašanje, ki... Odgovorn in sposoben, vodja in posameznik. Ne? Zdaj sposoben vodja, to zdaj ti pač misliš, da pač vodja lahko reši Slovenijo. Zdaj bom rekla tako, v domačijskem produkcijskem načinu, je res, da pač partikularizme teh domačij, ki skrbijo vsaka za sebe in se jim fučka za celoto, lahko presežejo samo vodje, to se pravi, to je tako imenovani politični sistem velikih mož, ki jih seveda politologi ne poznajo, ampak jih antropologi poznamo in so to regularni politični sistemi v številnih družbah, kjer dejansko se pojavi oseba, ki pa ne pripada dedno aristokraciji, ampak se pojavi iz baze. No, recimo Tito je bil tak tipičen primer, ne, ki svojo kariero zgradi iz baze in ima hkrati projekt, ki ga ljudje sprejmejo za svojega. Ne. Zdaj takrat seveda je res, da te družbe kažejo visoko stopnjo integracije in tudi visoko stopnjo aktivacije svojih človeških in drugih potencialov. Je pa res tudi, in zato je tudi Jugoslavija ni spadala med totalitaristične, socialistične režime, ampak je bila sistem velikega moža, mislim, prav tipičen, taki bi rekla ilustrativen primer, a ne? In to zaradi tega, ker pač ta integracija in ta motivacija, človeški potencial, ne, oni moja ocena, to pač po, bi rekla, tem, kaj so politični sistemi, pač po tipih političnih sistemov v antropologiji, ta sistem sodi tja, a ne?
Ker pač to vidimo potem, da pač sistem propade, ko veliki vodja, ko veliki mož umre. Ne? To seveda ni značilno recimo za ruski socializem, ni značilno za češki socializem. Rusi so preživeli Leninovo smrt, preživeli so Stalinovo smrt, ta politični sistem je bil čisto drugače generiran kot seveda jugoslovanski, ki pa je bil tipičen sistem velikega moža, torej integracija temelji na posamezniku, obstaja dokler on živi, ko umre, jo je konec. A ne? In to je čisto Tito, drugi Tito, tip. Naj ne bi bil Tito, Tito bi ne bil Jutis. Sploh ni važno, kdo je bil. To sploh ni pomembno, kdo je bil. Gre za to, da je pač to bil človek, ki je imel to sposobnost, da je aktiviral ta potencial, o katerem ti govoriš. In seveda, če bi zdaj hotela Slovenija aktivirati, ta potencial bi potrebovala takega posameznika, seveda. Več posameznikov na večjih področjih. Ne, več posameznikov na večjih posameznikov, to verjetno ne bi delovalo, a ne, ker bi pač krepilo partikularizme, tako kot ne deluje parlamentarni sistem. Parlamentarni sistem je pri Slovencih kontraproduktivna, ne? Ker namreč socialna matrica Slovencev je tak ali tak že partikularistična, torej te domačije že tak ali tak skušajo skrbeti samo za sebe in jih briga za vse druge, tako da zdaj ta povezava mora biti seveda vedno preživetveno utemeljena v takem sistemu, torej zakaj so Slovenci pristopili k EU? Zato, ker so mislili, da jim bo boljše, da bodo boljše živeli. Ja, torej, to je točno ta logika, o kateri govorim, da gre torej za preživetveno strategijo, a ne? In samo projekti, ki imajo evidentno to preživetveno, bi rekla, dimenzijo, ki je strateška za posameznike, jih posamezniki podprejo, oziroma tudi te majhne enote, domačije ali domačije v narekovajih, ne? Ker dan se te domačije pojavljajo na ravni institucij, na ravni oddelkov, na ravni kateder, na ravni, pač posod. Slovenija še vedno deluje po domačiškem in produkcijskem načinu, ne glede na to, da to ni več kmečka družba, ne? Ampak to je tista socialna matrica, ki jo Slovenci edino obladajo in edino poznajo. Ne? Torej imamo drugačno kulturo organizacije. Samo to, hočem reči, tu ne gre samo za kulturo organizacije, tu gre za političen sistem, za celotno kozmologijo. Kultura organizacije je zelo, bi rekla, marginalen del cele zgodbe. Kaj je to kulturni zagozdek? Kulturni zagozdek je to, da pač imate nek, kak bi rekla, to je točno to, recimo slovenski domačijski produkcijski način, ki se ohranja v zahodnem tipu kapitalizma, je kulturni zagozdek, ker pač on je mogoče, da bi se zahodni protestantski tip kapitalizma tukaj uveljavil. Ampak seveda zdaj misli, da bo stvar rešena, če bomo zagozdek odpravili, to, kar mislijo seveda naši politiki, je popolnoma napačno. Vi ne morete kozmologije odpraviti v 10 letih, zato rabite 8 generacij približno. Mislim, da politiki tega ne mislijo, da tega ne vejo. No, zdaj, ali kar, mislim, oni mislijo, seveda mislijo, oni mislijo, da je treba ljudje spremeniti. Oni govorijo, ljudje se morajo odvaditi socialističnih vrednot, morajo si izbiti kardele iz glave in podobne neumnosti, ljudje sploh kardele ne poznajo. To pravi, desne politiki. Pravi, no, pač, ampak to je politični diskus. No, recimo, zdaj pa naš predsednik vlade skuša reformirati. To pravi, dnevni politiki, ne, desni politiki. Tudi, pač, tudi naš, kako bi rekla, predsednik vlade skuša pač reformirati državljane. Celo čas, odkar imamo v resnici neodvisnost, samostojnost, skušamo reformirati državljane tako, da bi zahodni tip kapitalizma uspel. To je popolnoma napačen projekt in popolnoma zgrešen projekt. Ne? Zahodni tip kapitalizma tu ne more uspeti. To je temeljna, bi rekla, temeljno izhodišče. Tukaj lahko uspe samo slovenski tip kapitalizma, ki je podoben japonskemu. Zato sem jaz povedala Drnovšku, da naj ne hodijo na zahod gledati, kak se kapitalizem dela, ampak na japonsko. Naj ne uvajajo zahodnih rešitev, ker bo to proizvedlo krizo. To sem jaz Drnovšku povedala takrat, ko Slovenija ni bila v nobeni krizi še. To je treba priznati, da je to pametno, ne, tako razmišljam, ampak o tem si verjetno enezmed zelo, zelo redkih Sloveniji. Verjetno edina je bolj ali manj, ker tudi seveda, zdaj, ker pač to tudi pišem v zablodah postsocializma, ne, pa verjamem, da ta knjiga ne bo naletela na lep odziv niti pri sociologih, niti pri etnologih, niti pri zgodovinarjih, niti pri politologih. Da v bistvu zagovarjaš komunizem, zagovarjaš socializem, ne, To sploh ni domačijski produkcijski način, ni socializem, niti ni komunizem. Domačijski produkcijski način se je vzpostavil pri Slovencih najkasneje z uvedbo hubnega sistema, torej če hoče, že zdaj ravno zgodovinsko locira celo stvar, gre za feudalno logiko, a ne? In zdaj naš temeljni socialni kapital in matrica kulturna in kozmološka sta se oblikovali v feudalizmu, ki je bilo najstarejše obdobje
Mislim, najdaljše obdobje slovenske zgodovine, torej trajalo okoli 1000 let. In seveda, zdaj, da to nekoga spominja na socializem, bojim se, da to spominja na socializem in na komunizem samo tiste, ki mislijo, da je edini primerni ustroj za Slovence zahodni tip kapitalizma, oziroma ki so verjeli, ne, lahko tudi dobro namerno, da je to možno narediti, namreč ponoviti zahodno družbo oziroma njen ustroj, njeno delovanje pri Slovencih. Zdaj seveda tisti bodo to govorenje razumeli kot socialistično oziroma komunistično, ampak tudi to pišem v resnici, tudi to natančno analiziram v Zablodah postsocializma. V resnici tisti, ki to tako vidijo, recimo janšisti, a ne, ali pa kdo tak podoben, to je čisti ideološki govor, ki nima nobene zveze s tem, kaj se v družbi dogaja. Jaz moj govor temeljujem na analizi družbenih dejstev, ne na političnem diskurzu. Ne. Sloveniji ni možen noben drug sistem, razen tisti, ki temelji na slovenski kozmologiji, ki je utemeljena na domačijskosti. Domačijskost meni osebno sploh ne leži. Jaz tako ne delujem. Nimam nobene skupine, ki bi mi nagrajevala preživetveno članstvo, ne pa kvaliteto dela. Jaz, če že hočete, sem mogoče ena redkih tukaj, ki sem, bi rekla, libidinalno prilagojena zahodnemu protestantskemu kapitalizmu. Ampak v znanosti ne gre za tvoj okus, v znanosti gre za to, kaj je res, a ne? Jaz pač moram priznati, ne glede na to, da je to v nasprotju z mojim okusom, da edini družbeni ustroj, ki tukaj deluje, je tisti, ki je utemeljen na tradiciji. To so povedali tudi antropologi postsocializma za vse druge postsocialistične družbe, ki so ponovile isto napako. Torej, ukinimo vse, kar je bilo prej, ker je to bil socializem, in naredimo zahodni kapitalizem. Torej, šlo je za ideološki govor, za ideološki projekt, ne pa za nekaj, kar je dejansko možno v družbah, a ne? In Lamp Landova napiše, da so recimo teorije Big Bang tipa, to pomeni velikega poka, konec, in zdaj začnemo znova. Kako pa napišne. Si ti opredeljeno do domačijskosti? Ja, meni je to negativni družbeni ustroj, ampak hočem reči, to zdaj nič. No, da, ne, to je to zdaj ni pomembno. To ne, ni treba pojasniti zaradi tega, ker jaz, znanost ni promoviranje mojega okusa. Znanost ni to, da človek falsificira dejstva zato, da lahko promovira svoj okus, kar recimo feministke delajo. Znanost ni to. Znanost je to, da... Znanost je to, da ti moraš analizirati, zato pravim, da je treba, da bi morali vsi družboslovci biti šolani v matematiki, striktno, ne? Znanost je to, da ti analiziraš dejstva in gotoviš, kaj pride ven, če ti je to všeč ali ti ni všeč. Torej, ne? Moja izkušnja za Radio Marš, ker sem bil direktor Radio Marš, pa radio študent v Ljubljani, in vedno sem doživel v obeh primerih štrajka, pa v obeh primerih so me na nek način izločili, ne? Oziroma vrgli ven, je to domačijskost. Oni so en drugega ščitili. Ne? Se to logično, se to logično, da so ščitili, delavci ščitijo en drugega. Ampak, pri tem individualizem ni prišel do izraza. In kvaliteta ni rasla. Seveda, domačijski produkcijski način, sem rekla, je to domačijskost? Seveda, to je domačijskost. Oblikuje domačijo, domačija je morala poskrbeti preživetveno za vse, za tiste, ki so dobro delali in za tiste, ki so slabo delali, za najboljše delavce, za stare ljudi, za otroke, ki še niso nič delali, za bolane, za vse. Se pravi, to je socialno pravičen sistem, ki poskrbi, ki združi delo in združi produkte, ker problem je, da lastnina je kolektivna v resnici, ne? Se pravi, moje delo ni moje, rezultati mojega dela niso moji, to se združi na ravni preživetvene enote in se potem razdeli po potrebah. Ne? To je v resnici, kot je Salins povedal, jer to je edini komunizem v življenju, ki ga poznamo, ne, do zdaj. Zdaj, mislim, jaz, kak bi rekla, pač seveda in ta sistem ne stimulira niti dela, niti kvalitete dela. Ne? Ampak poanta je v tem, da seveda meriti ustreznost ali pa neustreznost tega sistema z zornega kota kapitalističnih kriterijev je seveda napačno. Kapitalistične družbe predstavljajo zgodovinsko in geografsko gledano najmanjši del človeških družb in tudi tiste družbe, ki so najbolj destruktivne in uničevalne. Celotno zgodovino so ljudje preživeli v glavnem z drugimi sistemi, ne s tem, da so stremeli za profitom in vedno več in vedno več. Se pravi, gre za to, da poanta je v tem, da je domačijski produkcijski način socialno, ekološko, človeško, psihološko, bolj učinkovit sistem, kot je kapitalizem.
Seveda ima pa svoje napake, tako kot ima vsak sistem svoje vem, napake. Samo zakaj bi se to bilo nasprotil s tem, da bi naprimer en posameznik bil bolj in bi ga bolj izpostavljen in bi ga bolj, ker je bil pač, ker je sposobnejši, ker piše bolj članke, ker dela boljši. Ne, sem rekla, da smo se prej pogovarjala, da ta sistem potrebuje take posameznike, da povežejo partikularizme, ne? Ampak znotraj domačije je pa to kontraproduktivno zaradi tega, ker ti, mislim pač, ena od značilnosti domačijskega produkcijskega sistema je, da je polje, da je prostor individualnega majhen. Zakaj? Zaradi tega, ker ti kot posameznik ne šteješ, šteje celota, ti kot posameznik nisi nič, ne? V resnici je domačija preživetvena enota in če ti hočeš preživeti, moraš biti član domačije in moraš delati to, kar je v domačiji rečejo, da moraš delati, ker drugače boš umrl od lakote. In gre za popolnoma pragmatsko, ne ideološko, kak bi rekla, presojanje in tudi seveda slavljenje individualizma je ravno tako protestantski kozmos, ne? To je protestantska kozmologija. Že katoliki so kolektivisti, ne? Mislim, mi smo kolektivisti, Slovenci nismo bili nikoli v glavnem protestanti in ta kolektivizem katolištva je popolnoma sopadal z kolektivizmom domačijskosti in ga je v resnici ukrepil, a ne? In zato v resnici seveda zdaj te individualna svoboda, individualne pravice, individualizem, prostor individualizma, hočem reči, to v družbah, ki niso protestantske, ni nobena vrednota. Ne? In tudi Slovenci to ni vrednota. Če daš ti zdaj njemu na razpolago, da ima on individualizem, pa ne more preživeti, bo on zbral preživetje brez individualizma. In to je dejstvo. In zdaj tukaj vsako ideološko razpravljanje je brez veze in hkrati slavljenje protestantskih vrednot kot več vrednih je popolnoma, ne bi rekla, zgodovinsko sploh neutemeljeno. Se pravi, od tu izhaja trpljenje toliko raznih posameznikov v Sloveniji, ne? Ja, normalno. Iz tega izhaja, ker tisti, ki skoče Gled, zaradi tega, ker sem pač rekla, dejstvo je... In pa travme. Ja, seveda, se imamo, kdor visoko leta nizko pade. Ne? Torej, valjda, to je že pač tradicionalno stališče Slovencev, da če izstopaš, se bo to slabo končalo za tebe. Ne? Pač to je logika domačijskega sistema. Seveda, jasno, se jaz že celo življenje tukaj trpim, se jaz ne govorim, da zdaj meni to ustreza. Sem prepovedala, da to, da jaz trdim, da je pač domačijski družbeni ustroj edini, ki po Slovencih deluje, da bi mi morali imeti kapitalizem, ki bi temeljil na tem ustroju, torej podoben japonskemu, a ne, to sem že povedala, da to meni ne ustreza. Jaz sem podpovedala, da to ni stvar mojega okusa. Ravno prej sem ti razlagala, da znanost ni to, da jaz falsificiram dejstva, da bojo potrjevala moj okus. Znanost je to, da jaz pač povem, kaj sem ugotovila, ali je to skladno z mojim okusom ali ni. Jaz seveda celo življenje že tukaj trpim, to ni družba, kakršno bi si jo jaz želela. Ampak dejstvo, tudi nimam nobene domačije, ki bi mi promovirala, zato tudi seveda bi rekla, ne, za vsako stvar, ki jo v življenju dosežem, moram narediti 10-krat več kot nekdo drug, ki je član domačije, ali pa 100-krat več. Ampak in seveda jaz sem tukaj tujek, ne, Slovenci vejo, da sem jaz čudna, če ne celo nenormalna, jaz pa seveda nočem biti taka, kot so Slovenci, slovenčki, ne, normalno. Ampak dejstvo je, da to ni stvar, ne govoriva zdaj o mojem okusu. Mi dva govoriva o tem, kaj je edina družbena možnost za Slovenijo. Edina družbena možnost je, da organizira domačijsko mrežo, ne pa da jo zdaj uničuje z ukrepi držav vladnimi proti tako imenovanem črnemu delu ali sivi ekonomiji, ali kak se temu reče, ne? Se pravi, družba, ki uradni sistem ne deluje, ki formalni kanali ne delujejo, tako, se vzpostavi nazaj na neformalni ravni. To so naredile vse postsocialistične družbe. Neformalna ravna ljudem omogoča preživetje. Kaj je zdaj vlada naredila? Namesto, da bi razumela, kaj ta sociološka lekcija pomeni. Namreč, da je treba vzpostaviti formalne kanale, da potem bodo se neformalni pač olabavili, a ne bodo več tako strikni. Je ona zdaj udarila po neformalnih kanalih, torej po edinih, ki še ljudem omogočajo preživetje. Kaj bo sledilo ven? Še dodatna revščina, še dodatna dezorganizacija, še dodatna kaos, kako krepitev pravne države. Pravne države tukaj ne more biti, zato ker pravni red Slovencev je dogovor, daj vas se zmeniti. Lahko greste gledati etnografske podatke, lahko grete brati Bilfana. Ampak to ne gre, mislim. Seveda gre. Kako ne gre? Se na japonskem gre, kako ne gre? Seveda gre. Potem smo tako Indija. Ne gre za to. Seveda. Indija ima podobne tudi. Hočem reči, seveda vse to so družbe, ki so bile organizirane po domacijski logiki. Ja, vse kaj pa, seveda hočem reči, to je dejansko naša lokacija, če zdaj hočeš. Naša lokacija seveda ni zahod.
Naša lokacija so druge družbe tega sveta, ki so tudi organizirane po domačijskih produkcijskih načinih. Mislim, da bi tu morali iskati toleranco. Toleranco noter, iskanje dobre mere, ker smo na meji, tudi geografsko. Zdaj, tudi hočem reči, ti ne moreš pripadati. Morali smo odčiti te večje tolerance, to manjka pri nas. Zdaj, toleranca je, mislim, zdaj vprašanje, to je spet ena taka floskola protestantova, ne, s to toleranco. Mislim, tu zdaj pač ti pač serviraš eno serijo ideoloških floskola, ne. Ampak zdaj hočem reči, Slovenci bodo zelo tolerantni do vseh rešitev, ki jim zagotavljajo preživetje. Če vzameva samo upravni socializem, ki je bil domačijski družbeni ustroj, a ne, kar del ga je uveden, kar del je bil seveda slovenski, slovenček, zato je bil to Slovencem relativno, mislim, so razumeli, zakaj gre Črnogorci, niso nikoli mogli razumeti, zakaj tukaj gre ali pa Srbija, ne. Ne, so bili Slovenci zelo tolerantni, ne. Oni so bili tolerantni do tega, da je nekdo do žeblja odnašal, drugi je odnašal toaletni papir, tretji je odnašal milo. In to seveda ni kraja. Ni kraja. To je kraja po protestantskih kriterijih. Za mene osebno je to kraja, ampak jaz tudi govorim o slovenski kozmologiji. To v slovenski kozmologiji ni kraja. To je redistribucija. Ne, to ni smešno. Večina pazi, jaz sem kot otrok, ne bil prisotni v tvarni tako vrsti, ne? Ja, no, in so vedno mosti ven in jaz tako sem bil jezen na to. Tak jezen, ja, tako sem jezen. Vsi so nosili po malem ven, WC papir, blicače, ne vem kaj vse, robčke, ne? In ja, oni visoko gori pa še več kradejo, ne? Mi pa imamo to, ne? To se sploh ni imenovalo kraja, to se je imenovalo vzet. Vzet, ja. To je nekaj drugega. Zdaj pa hočem reči, to se še vedno imenuje vzet in to je redistribucija. In zdaj v resnici ti hočeš promovirati tvoje osebne okuse. Jaz ti pa govorim, da pri analizi družbi ne gre za tvoj ali pa moj osebni okus. Ne? Gre za to, kako družba funkcionira. Večina družb je funkcionirala tako, da so poznale redistribucijo. Produkti so se od tam, kjer jih je bilo, so se premeščali tja, kjer jih ni. Nobena družba zaradi tega ni propadla. Nobena družba zaradi tega zgodovinsko ni zdrsnila v revščino. Ne? Če pa zdaj vzameva kapitalizem, ki ima te silne moralne protestantske standarde, ki so tudi moji osebni, a ne, če že ravno hočeš, ta družba pa seveda je uničila, je proizvedla sistemsko revščino, je uničila celo serijo ljudi, je uničila celo serijo držav, je uničila celo serijo produkcij. No, mislim, zdaj, če vzameva brez okusa, a ne, ti pač hočeš tvoj okus promovirati, jaz sem se temu že odrekla, če vzameva brez okusa, ne, katere družbe so bile socialno bolj racionalne, oprosti te, ki so dovoljevale redistribucijo, te niso nikoli ljudi pahane v revščino. Ne? Take revščine, kot jo imamo danes v socializmu, ni bilo. Ne glede na to, kaj je bilo drugega, ampak take revščine ni bilo. Ja, samo... Ne samo, tu ni nobenega samo, gre preprosto za primerjavo družbenih ustrojev onkraj tvojega privatnega okusa, kar ti nisi zmožen narediti. Jaz sem se pa to naučila, a ne? Moram povedati seveda, da mi, se pravi, meni domačijski produkcijski način ne leži, ne? Jaz sem po svoji logiki protestant. Ampak dejstvo je, da pač, vse ti pravim, znanost ni promocija mojih osebnih okusov, znanost je promocija, je poskus razumevanja družbenih procesov, ali so ti všeč, ali ti niso všeč. In morate že razumeti, da večina 99,9% družb, ki so do zdaj človeških v zgodovini obstajali in še obstajalo, ni temeljila na protestantski logiki. In tiste, ki niso temeljile na protestantski logiki, so proizvedle bistveno manj revščine, bistveno manj trpljenja, bistveno manj psihološkega, socialnega in okoljskega uničenja kot protestantske družbe. Protestantske družbe so najbolj destruktivni družbeni ustroji do zdaj. Edini resnično destruktivni. Ja, in torej, to je zdaj tisto, kar pač je, mislim, ali ti je všeč, ali meni ni všeč, ja. ne gre zdaj za moj okus. Gre preprosto za to. Ja, mislim, da to je tista dvojnost, ki bi v resnici morala biti prvi pogoj, da sploh lahko znanost delaš. Da torej ne falsificiraš dejstev zaradi svojega lastnega okusa. No, jaz nisem znanstvenik, ne, ampak moram to, ta dualizem se moram očiti upoštevati. To bi bilo dobro, ja, ampak, vidim, da ga ne moreš. Ne morem ga, ker zato, ker ga ti sam ne moreš. Ne, jaz sem šlo eno stališče zagovarjati, ker drugače me ni. Seveda te je. Samo hočem reči, to je tisto natančno,
To je padec v ideologijo, ne? Zato ker ti pač hočeš dejstva spremeniti svojemu, prilagoditi svojemu lastnemu okusu. A ne? Ne, to, dela, to delajo pač politiki. Ja, se še nisem natačno odločil za desno ali levo. Ne, se ne gre za to, zdaj ni važno ali katero, ampak ne, to je ideološko polje katerokoli. To tudi feministke delajo, pa mislijo, da pomagajo. Samo vsaj tukaj na severu Slovenije, ne, ja, je ja. Ta model vzeti, ne, kar ni kraja, je ta model vzeti ves čas na meji, oziroma je na nek način šizofrenija. Se nismo kradli, vzeli pred zakoni in pred... Ne, to sploh ni nobena šizofrenija. To se tebi zdi šizofrenija, zato ker se pravim, nisi dovolj študiral zgodovine socialne Slovencev. Se pravim, jaz to natančno razlagam v zablodah postsocializma. Ne? Ni to res. Vzet pomeni prenos dobrin od tistih, ki nimajo, k tistim, ki imajo. Vzame bogat revnemu, ukrade bogat revnemu, ne? Kraja pomeni prehod dobrin od tistega, ki nima, k tistemu, ki ima. Zato bodo rekli, Slovenci bodo rekli, politiki nas kradejo, lastniki nas kradejo. Ne? Če vzame nekdo, ki ima, tistemu, ki nima, je to kraja. Če vzame nekdo, ki nima tistemu, ki ima, to ni kraj, ampak redistribucija. In to ni nobena šizofrenija, ampak sem ti rekla, da to velja za zelo veliko število družb. To je normalna kozmologija zelo velikega števila družb, posebej tisti, ki temeljijo na domačijskem produkcijskem načinu. To ni nobena šizofrenija. To je tako, kot da, nekaj daš v pečico, pa nekaj vzameš iz pečice. To sta pač dva različna postopka. A ne? In enako je tudi tukaj. A ne? Se pravi, tudi cel feudalizem je na tem temeljil. Feudalizem ja ni imel koncepta, kjer recimo, ko gre za lastnino, formalna lastnina se opada z pravico do upravljanja. Ne? Pa ne samo pri Slovencih, tudi nemški feudalizem, katerikoli je lastnina v feudalizmu, ni rimski tip privatne lastnine, kot je to za protestante. Ne? Mislim, to je, govorimo o celi Evropi, govorimo o tisoč let zgodovine. Se pravi, gre za to, da lastnina je formalno v rokah nekoga, upravljajo pa praviloma ne lastniki in tudi produkt pripada praviloma ne lastnikom. Ne, v feudalizmu je zemlja formalno pripadala zemljiškemu gospodu, dejansko je z njo upravljal. Torej, ti se mora privatizacijo zdaj... Ja, absolutno sem proti privatizaciji. Ne, to, kar si zdaj rekla, si za privatizacijo. Ne, proti privatizaciji, zaradi tega, ker privatizacija je način vmeščanja Slovenije v neokolonialno pozicijo še bolj, kot je že vmeščena. Mi vemo, kaj se je zgodilo v vseh državah, kjer so državno lastnino prenesli v privatne roke. To je bil samo izgovor, da so to lastnino pokupili za zahodne multinacionalke. Se pravi, to pa seveda v naslednjem koraku pomeni, da se bo profit namesto v državni proračun stekal v zahodne multinacionalke, torej šel bo ven iz države. Mene zanima, kako bo Slovenija napolnila državni proračun od državnih podjetij, ki ga zdaj polnejo, ko jih bo prodala. Torej, finančna luknja bo še večja, a ne? Kje bomo dobili denar? Druga možnost so davki, ampak mi smo že najbolj obdavčena država v Evropi. A ne? Kje boste vzeli denar? To je ja popolnoma, se pravi, ne pomankanje matematičnega mišljenja, a ne? Se pravi, gre za to, da privatizacija pomeni prenos, vemo, kaj to pomeni, povsod je to pomenilo in Slovenija bi bila edina izjema, pa ne bo. Pomeni, da državno lastnino, ki je prej polna državni proračun, pokupijo tuje multinacionalke. Posledično je v državnem proračunu še večja luknja. Posledično je država še bolj ekonomsko ranljiva. Posledično je še bolj v poziciji kolonije. Posledično je tam še več revščine. Posledično je tam še več ekonomske, politične in vse ostale odvisnosti. To se bo zgodilo. Zato sem jaz proti privatizaciji, ker privatizacija seveda... mislim, vemo, kaj to je. Sedi zdaj to prvič ne delamo, mi smo prva država. Bodoči lastniki, multinacionalka, pa kakorkoli ne, lahko imajo interes ena podjetja ugasniti, zaradi pač seveda, konkurence, bodo tudi ne, druge podjetja pa lahko uspešne vodijo. Ne? Tudi, če jih bodo vodili uspešne, se bo profit pretakal v njihove žepe. Ampak davki se plačujejo od prometa, ne, ne pa od ja, samo profita. Seveda, ne, ampak hočem, ker profit, ja, ne? Hočem reči, ampak mi vemo... Profit tako, mislim, tako zdaj tudi ni šel v državno, ker to jaz sem malce ekonomije študiral, ne? Profit ni šel nikoli v državno blagajno. Da je lahko šel, če je država to potrebovala, ne? In pa davek na dobiček. Ne. Davek na dobiček, ko se plačuje v matični državi, vedno. Seveda, ampak dejstvo je, da države, firme, ki so državne firme ali pa slovenske firme,
so sistemsko vlagale v socialno okolje Gorenje. Niso, že dolgo ne, no, že 20 ne. Let. Seveda, odkar imamo postsocializem, seveda, ampak recimo jaz... Tudi prisponzorirane so, vidi, prisponzorirane so tudi, naprimer, pri kulturi. Tiste najbolj neoliberalistične kulturne produkte so sponzorirali, medtem ko pa lastna produkcija, recimo gledališka ali pa kaj, ali pa lastna knjižna produkcija, pa ne vem kaj, sponzorstva ni videla. To je seveda zaradi tega, kar se pravim, ker mi nima... Popil, ne? Pa je bil sponzoriran, to z državnih podjetij, ne pa s privatnih bi bil... Veš kaj, zdaj jaz ne vem, čemu ta intervju služi, temu, da ti svoje privatne okuse tukaj promoviraš na temu, da pač skušamo družbo analizirati, ne? Je tudi vse. Ne, mislim, potem naredi intervju sam sabo, ne? Ker pač dejstvo je, da seveda to ni res, ne? Celotno Velenje je živelo na račun Gorenja, ne? Sem jaz bila pred leti, to zdaj kar že mogoče več kot 10 let, tam v njihovi knjigarni in so imeli izvrstno knjigarno, ki je seveda zdaj ugasljena. Jaz sem vprašala, kdo vam, in so imeli celo serijo kulturnih prireditev in so imeli art, kako bi rekla, galerijo in ne vem kaj. In sem jaz takrat vprašala, pa odkot imate vi denar, da lahko to, imate se to nobena knjigarna, tržno orientirana, ne more prenesti. To rekli, seveda ne, nas sofinancira Gorenje. Ne? Se pravi, podjetja so vlagala v socialno okolje, ker so vlagala s tem v okolje svojih delavcev. A ne? Tu je korporacija tega ne bo naredila. In plus tega mi ne govoriti o tem, kako bolj racionalno tuje korporacije vodijo naše podjetje. Vemo, kaj se je s Heliosom zgodilo. In to smo vsi povedali, smo vedeli naprej, kaj se bo zgodilo. Vemo, kaj se bo s Telekomom zgodilo. Telekom zdaj sponzorira oziroma daje precej sredstvo Zvezi prijateljev mladine Slovenije. Ko bo on v tuji lasti, Zveza prijateljev mladine Slovenije ne bo dobila niti enega evra od Telekoma. Ne zdaj govoriti to, kar ni res. A ne? Mislim, dejstvo je, da tuji lastniki so tuji, so lastniki zato, ker skrbijo za sebe, ne za Slovence. Vsak tuji lastnik bo skrbel za sebe, ne za Slovence. Slovenska podjetja so pa lahko, posebej tiste, ki so bila večja in so seveda, bi rekla, pravzaprav predstavljala dosti krat temeljno pod ekonomsko enoto v nekem širšem okolju, so skrbela tudi za to okolje, se to tudi Krka dela. Ne, Krka ne skrbi samo za lasten profit, Krka je v resnici celo infrastrukturo Dolenjske skoraj drži gora. Ne. In zdaj, ko bo Krka privatizirana, kar seveda bo v naslednjih korakih, a ne, potem bo ta infrastruktura propadla. Tako kot je propadla v Gorenju, tako kot je propadla v Velenju, tako kot je propadla v Mariboru, tako kot je propadla povsod. In torej tu seveda sploh ni mogoče enačiti tujih lastnikov z domačimi, ampak seveda ne s temi domačimi, ki jih dosti krat mi imamo, kajti mi imamo seveda dosti krat domače lastnike, ki so podjetje... Podržali bo, imamo lastnikov. No, ampak hočem reči... Ampak sve, ti lastniki, ki so upravitelji, so se sprivatizirali v teh podjetjih. Zdaj, če so se sprivatizirali, ne, nekateri se niso, ampak tisti, ki so se, so, govorimo mislim, privatnih imamo dosti krat, na javnih dosti krat imamo mi seveda na mesto kapitalizma, mislim, kapitalizma sploh nimamo, to, kar imamo evropska ekonomija, mi ne, mislim, in ropajo seveda vsi tujci in naši privatni lastniki, so seveda izjeme, da se razumemo, ne, vedno bile in vedno bodo, ampak seveda za večino to absolutno velja. In tukaj pač seveda ni pričakovati, da bo privatizacija v Sloveniji prinesla kakšne večje dobičke, boljše življenje ljudem ali kaj takega. Ni primera na celem svetu, kjer bi to se zgodilo. Če tu prekinemo, zdaj pa bomo šla na drugo temo. Jaz ja, samo moram nehati, veš, ker moram ja? Zobo zdravniku, ja. Še, dobro, še 10 minut mala. Ja. Je to povprašanje, če bi ja. Drugo temo. No, ja, kaj, kar se tiče zdaj tega, da jaz osebno pristopam, ja, logično, moram osebno pristopati, ker drugače, če hočemo, da bo branje zanimivo, ne, moram imeti konfrontacijo. Ne, ni res. Ker če imam samo vprašanje, pa da boš ti na nizu, potem lahko ti tekst napišeš. Ne, dejstvo je, da to zgubljava čas za to, da ti pravzaprav tukaj ideološke floskule, bi rekla, ki so v resnici nepremišljene, to so politične ideološke floskule, ki ne temelijo na nobenem dejstvu, mislim, kako bi rekla, mislim, kdo je tukaj preštudiral, kako Slovenci sploh razumejo lastnino, kako so jo zgodovinsko razumeli, jaz sem preštudirala, si ti, seveda ni. Ne, se logično. In tudi politiki niso in vlada ni in nihče ni in potem seveda delajo napako na napako, ki jo plačujejo
mi dva, ker ne bova imela penzi in na, moji otroci, mislim, najni otroci, ne, in tako naprej in tako dalje. Ja, skratka, to pač seveda iz, ni... Gledam vse iz prakse, ne, iz svoje prakse, iz svojih državljenskih izkušenj. Ja, samo to res, ni, to ni, studiral, hočem reči, to ni, to je visoko subjektivna ocena, ki pač nima dosti krat... Na, mislim, to je tista logika, ki nas je do sem pripeljala, ne. Vsaka domačija je to gledala z zornega kota svojih subjektivnih izkušenj, in ker so imeli potem subjektivne, različne subjektivne izkušnje, so se v glavnem med sabo samo kregali, ne? Pa seveda sproti ropali vse, kar se je dalo ropati, ker pač ropanje je v domačijskem produkcijskem načinu tudi legitimna panoga. No, se pravi, moram se tu aklimatizirati, to je razmišljanje. Ne, to je tako, ja seveda, ker ne poznate sploh o čem govorite. In potem, kak bi rekla, dajete neke floskove, ki nimajo nobene zveze s tem, kaj Slovenci so. Jaz moram reči tako, da vse, kar vedem o tem, ko se stavo pogovarjam, polovico se totalno strinjam. To sploh ne gre za to, ali se ti strinjaš, ali ne, se mislim, da ne delajo za to ta intervju. Vse to logično, ja. Gremo mogoče na Maribor nazaj, ne. S Predino si potem bila dobra prijateljica v srednji šoli? Ne, dobra prijateljica, pač on je bil moj sošolec, pa ko je pač imel neke težave pri matematiki, smo dala inštrukcije. Na to so si, mislim, to je bilo to dejansko, pa mi dva nisva bila nikoli niti prijatelja, mislim, ne moram reči, ne, da sva bila prijatelja, ker prijatelj pomeni, da se družiš v prostem času, da interese deliš in take stvari, kar ne morem reči jaz, da bi pač vse pa bila sošolca, seveda, ne, in pač jaz sem mu morala ga učiti krajšati ulomke in podobne stvari, ne, za popravni izpit, tako da pač skratka, ne, ampak to je bilo pa tudi vse. No, meni se zdi neverjetno, ne, da tvoj tip osebe in tako, kot te javnost pozna, da si ti inštrukcija matematika, da, to je nepomljivo, to je ena zelo velika novica. Ne vem, zakaj bi bilo to nepomljivo, jaz sem bila pač... Se pravi, jaz sem bila vedno... Stereotipi govorijo, da so takšni ljudje nerestreseni, da niso, ravno da niso dobri v matematiki, niso dobri v logiki. No, hočem reči to zdaj, da bi bo kdo rekel, da pač, no ne vem, se pravim zdaj kako... O stereotipi govorim. Kako stereotipe imajo ljudje, o kom to je zdaj pač, mislim, malo lahko kakršne koli, ampak seveda to nima nobene zveze s tem, kar sem jaz, ja. Kaj pa, kdo je bil tvoja prava prijateljica, prijatelj v srednji šoli Maribora? Potem si šla študirati v Ljubljani? Ja, seveda. Ja, mislim, da pač najbolj sem bila v prijateljskih odnosih z Dajo, ki je tudi z mano sedela, mi da so bile že sošolke iz osnovne šole, ne. Drugače pa, jaz se pravim, jaz sem bolj individualist, ne, tako da jaz tudi nisem bila ravno, bi rekla, nisem bila kakih zelo širokih, tudi danes jih nimam socialnih omrežij, ker se je pač meni to vedno zdelo na nek način, ja? Zguba časa, no. To se mi je dela zguba časa. Jaz sem raje sedela doma in reševala kak težek matematični problem in gruntala, kak je možno ven iz te gorle prit, kot pa da bi, mislim, se združila z ljudmi, se nekaj smehljala in se strinjala z njimi, ker mi to se je vedno zdelo popolnoma brez veze. Ne. No, se to imamo podobno izkušnjo, ne? Je pa to malo osamljeno življenje, ne? Ni osamljeno. Mislim, to ni nič osamljeno življenje. To je osamljeno življenje strani nekoga, ki se bo pa zdi, da mora imeti dosti ljudi okoli sebe, zato da je srečen. To se meni nikoli ni zdelo, pač zato jaz tega nisem nikoli pogrešala. Ne. A da že v srednji šoli prideš do takšnega, takšne samozavesti, takšnega sklepa, da to... Sem bila že v osnovni šoli taka, tako da lahko, pravzaprav... To bi trebalo moč za to, ne? To treba moč. Ne vem, mislim, jaz mislim, da niti ni treba moč, mislim, da si pač tako socializiran, in da imaš pač neke druge prioritete, tako da pač jaz odkar se spomnim, jaz še kot otrok nisem hodila hoditi na dvorišče, se igrati z drugimi, ker se mi je to tudi zdelo izguba časa. Ja, no se, jaz to razumem, jaz to čist... Tako da pač to ni bilo nekako nikoli, pač nek moj register posebnja. Nisi šla v Fontano, na Fontano disko? Ne, no dobro, malo smo hodili v Astorijo v gimnaziji, pa tudi se mi to ni zdelo ravno kakšna posebna pametna uporaba časa, moram povedati, ja. Si kadila? Ne. To pa zaradi tega ne, ker sta moja starša bila, bi rekla, kadilca, ki sta se pač, mislim, dolga desetletja skušala odvaditi tega, da bi kadila in nikoli nista uspela in ko sem jaz njih dva gledala, sem rekla, da nikoli ne bom niti začela, ker to se mi je zdelo tako. Nikoli nisem imela občutka, da sem jaz močnejša od mojih staršev in da če njima ne uspe, bi meni uspelo, zato reč preventivno nisem niti začela, ne, ker se mi je to zdelo, mislim, grozno to gledati doma, ne, ko so pravzaprav skušali se odvaditi, pa so se mučili, pa so se malo odvadili, pa se spet začeli, pa so se spet skušali, skratka, ne, to je bila ena taka, bi rekla, zelo dobra lekcija, mislim, ja.